Ponedeljek je. Vem, da veste, in tisti, ki nas sredno in pridno spremljate, veste. Kaj je rdeča nit ponedeljkovih živ? Folklora, res je, in tudi danes bomo obojali spomine. Predtem nisem sva z vase sancem obljubila, da bomo nekaj povedali o samih začetkih folkarta, brez katerega tudi letos festival Lenzogotovo ne bi bil takšen, kot je. To je treba priznati. Kakšno vlogo pa je folkart imel v tistih letih, ko je nastajal, kdo si ga je izmislil, kdo je bil tista gonilna sila, da je folkart še danes tukaj, bomo pa torej izvedeli danes. Poleg vas je samca še en prav poseben sogovornik, čez nekaj trenutkov ga spoznate. Jaz rada govorim, danes pa ne bom izjemoma, vas je pozdravljen. Danes ne bom dosti govorila, ker ima še enega klepetavega sogovornika, spet nekoga posebnega. Si povabil študijo, ki je postil in imel velik pečat, veliko zaslug, da je folklora tako razvita, kot danes pri nas je. Ne? Najprej treba povedati, da je Branko vrlč uh, bil predvsem in najprej plesalec pri uh -huh. akademski skupini študentov. Da je potem, seveda, postal tudi predsednik folklore, pa mislim, da tako lahko rečemo. In da je to svojo funkcijo opravljalo v tistem času, ko je zrasla ideja, da naredimo mednarodni folklorni festival, takrat se še ni imenoval Folkart. Kako se je imenoval, nekoliko kasneje, lepo pozdravljeni Zdravljene. in dobrodošli v našem studiu? Sicer danes, spet veliko zanimivega gradiva, tudi sami ste sabo prinesli mapo, ampak preden se poglobimo v vse to, kar je tu na mizi in kar bo na vaših zaslonih, tudi za vas enako vprašanje kot za bocita pregnuto in za vse ostale. Zakaj ste se odločili za folkloro? Kdo je bil tisti, ki vas je potegnil zraven? Kdo je bil tisti? Ja, to je bil moj prijatelj, takrat smo. Bliž to da en te na faksu in on je, to je bil Ferdo, Humski, teda njemu se moram zahvaliti, da me je mm -hmm. potegnil v to sredina. In v glavnem seveda kot bruci v prvem letniku smo se spraševali, kam s prostim časom, kam. In on pravi, gremo k folklori, tam je fajn, malo se prešajo, malo Pumce se spije, so. punce so in Aha. tako naprej. In takoj je v bistvu nastalo to moje druženje iz folklora. Koliko let ste aktivno plesali v Folklori? To je zdaj češko, misliš. Ampak ni bilo tako dolgo, vse skupaj mislim, da je bilo nekje 9 let, mislim, da ne več, ko je šlo nekje uh, 82, uh -huh. vmes sem bil v vojski, tam smo imeli nekakšne probleme z nogami, tako da pol nekaj časa nisem plesal. 1980 je bil prvi folk art, pol pa sem počasi končal. Torej, devet let, nekaj je to nekje. Recimo, nekje ne. In danes, kako se še upletate v ta svet folklore? Še plešete? E, ne, plešem e, več, ne, sem pa redni obiskovalec, tudi folk arta. V vsakem primeru to v bistvu se vzajememo tako en dopust, bi rekel. Ne, nam ne pobegne dobena preditev, pa seveda te bližne okoliške variante teh, pa ne reko, raznih folklornih preditev, koliko pač. Vas je nam lahko samo malo osvežiš, spomin, pred tednom, nista z Borisom Črničem povedala, da en takšen festivalček v Mariboru je obstajal. Torej, na podlagi torej posledično z mnogimi gostovanji, za kratke generacije, po jugostovanskih festivalih je ta ideja zrastla na delovniku. Če temu rečemo tiste čudovite generacije, zakaj ne bi tudi mi teh? Bratskih folklornih skupin, povabljenih v Slovenijo, ker so tudi sami to želeli. Uh -huh. In ta prvi, tudi edini <clears throat> takrat, ki je bil na stadionu, Ljubicevci vrt pod tribuno, je tista generacija pripeljala in povabila vse študentske skupine takratnih glavnih mest Jugoslavije, da jih zdaj tudi ne naštejem. Mi smo bili pa z njimi dobri prijatelji, ker so potem prišli v Slovenijo in ker jim je bilo v Sloveniji všeč. To je bil vzrok. Uh -huh. Ker je bilo to zelo uspešno organizirano in smo razmišljali o nadaljevanju, pa smo prišli tudi do imena Bruna Ravnika. On je bil takratni delegat Jugoslavije v COF-u in on je dal predlog, če mislite nadaljevati, naredite mednarodni festival. To je bil vzrok. In potem se je začelo razmišljati dejansko o Folkartu. Ste opustili tisti festival in ste začeli delati nekaj novega? Ja, mi smo takrat razmišljali, predvsem v letih 1980. Takrat je bila naša 25. obletnica Kultura. Medijska družba. Jaz sem takrat prevzel predsedištvo tega, tega društva, tako za GOGO, to mislim, da je GOGO bil pred nami. Ne? In smo nekaj razmišljali, da bi naredili neko večjo preditev, neke pečate, da bi pustili temu mestu, ki bi mogoče. Ostao pol zavedno med nami, in tako je nekako prišla ideja, da bi poskušali z tem folklornim festivalom, tako kot je Vasko povedal, kaj takšnega festivala na ravni, ki bi, recimo, zadostoval vsem kriterijem tega mednarodnega združenja folklornih festivalov v Jugoslaviji. Takrat ni, še ni bilo, še ni bilo uh -huh. seveda so bili za to določeni kriteriji, zdaj govorim tako na pamet. Najme vas, ko popravite, če sem kje zmotil, vem, da je moral trajati minimalno 4 dni, da, pet, da je moglo biti pet tujih skupin, ja. tuji skupin, da si mora pokriti stroške uh, prehrane, prenočišča, potne stroške od meje do meje. In še neka simbolična, simbolična, že minjina je bila za vse udeležence tega folklora. In seveda nam je to predstavljalo veliki ziv. Uh -huh. uh, Imeli smo tudi to srečo, da je bila takrat, bom rekel, kostje te folklorne skupine, ki je, ki je bila takrat pri kudo. Bom rekel, so bili to dečki in dekleta, ki so bili pripravljeni prej za delo. In smo rekli, da ja, poskusimo. Ne, skupaj z Bruno uh -huh. Ravnikarjem, z vsemi, uh, tudi vas, ki je tu predvsem odigral, ker je on imel neko vezmo, rekel bom, med starejšimi, če lahko tako rečem, staršev postažev, da se razumemo, med nami, ne, tako da je on je zangažiral vse te starejše folkloriste, ki so pač bili na določenih položajih, v podjetjih in tako naprej. In s, s, s druženimi močmi nekako smo pol to pripeljali do tega nivoja, da je v bistvu je ta festival postal realnost in smo ga tudi kasneje izvedli. In da ga še imamo danes dejansko. Še, ja. še eno srečo smo takrat imeli. Mariiborška občina se je takrat razvila na šestih ja. občinah. In v vsaki občini se je takrat ustanovila tudi zveza kulturnih družb. In takrat so ti naši, gledite, že sonce zahaja, došudirali, niso imeli služb. In smo imeli srečo, da so kar trije prišli na ZKO, Pobrežje, Tezno. Pa, mislim, pa še na, eno, ne vem, kako je točno. Nam še trije naši. Ne. In ti trije, so se tudi preko tega ZKO, -ja, oziroma tako, tako je bila to tudi njihova delna dožnost, uh -huh. nam nudila v tistih prvih letih ta podpor, močen podpor. To je bila ena sreča, druga sreča, pa, da je bila takrat uh, razmogojiva kulturna skupnost. Ne. Se pravi, da smo imeli samo upravno SIS za kulturo, blast v Mariboru. Uh, Gospod Žnidaršič kot predsednik, pa gospod Dornar kot tajnik. Smo šli na sestanek Zdaj, z projektom. In za, takoj smo bili za. To je bilo prvi sistemski denar za podočje festivalov. Kak je izgledal ta prvi festival, se še ga spomnite? Dvomim, da boste kdaj pozabili. E, ja, se ga spomnim lušno. Zdaj dobro ostanejo najboljši, mislim, najljepši spomini, vedno ostanejo. Ja, bilo pa je dočasno naporno, seveda, bilo je prvič vse skupaj, nismo točno vedeli, kaj nas čaka, kje so tiste rekel, kje so problemi, ki se bodo pojavljali in tako naprej. Tako da broj je v nekem napetem, ampak vseeno prijetnem, prijetnem zvočju vse skupaj izpeljano. Tak, so bili vsi zadovoljni na koncu? Ja, mislim, da, po mojem, da, zato ker. So bile pol razne razne pisme, zahvali in tako naprej. In to, izrečevali smo se še kasneje na nekaterih festivalih, in vsi pravijo, da je to vaš prve folklorne festivale. Dejansko nas je potem ta prvi folkart umestil na zemljevid ostalih držav, krajev, ki so prirejali tako pomembne festivale. To še ni bil folklor, moramo reči. Uh -huh. Takrat se je imenoval Mednarodni ne, folklorni, folklorni ne. festival. Ne? Prvi je bil na Vojaškem trgu. Uh -huh. Takrat je bilo tudi obdobje, ko se je po prenovi Lenta in takrat se je tudi Lent prenavljal in takrat so se prve zgodbe na Lendu začele dogajati. Takoj za temi prvimi začetnimi zgodbami na Lendu se je pojavil Mednarodni folklorni festival. Tukaj imamo Mednarodni folklorni festival, sami ste prenesli kar eh, zapisnik, pa tudi en takšen. Zapravo, biltenček. Da, da, da. Dajte nam malo povedati, kaj zdaj jaz to držim v rokah, kaj bodo gledalci lahko videli zdaj na zaslonih. To je v bistvu bil ten, ki se je buje v slike vseh skupin z kratkim uh -huh. opisom, ki so sodelovali so na tem prvem mednarodnem folklornem festivalu. V nadaljevanju pa smo nekako, bom rekel, taki presklip in ki meni, predvsem izvečera, no, članki, ki so se pojavljali, normalno nujni sponzori tudi, predvsem pa na koncu članki, ki so se pojavljali v tem tednu, ko se je odvijal folklorni festival. To je en takšen. In to ste delali, Spom seveda, številni, in ja, vse ne, sami, oziroma vse vrsti. To smo delali to delala, z vama, kot v parlamentu. Metalna, delala, ja. A, metalna je bila ena od njih. Običajno smo bila oba, oba takrat tam, za poslene, pa tudi ja. Bico, ja. ki je sedaj še za stike z javnostjo. Je bil takrat tudi v Metalni, če se ne motim, tudi Martin Cook, ki je ja. izmislil tale oblikovanje. Fišali smo, no, v bistvu zgnetali smo, vse letalo. Jeklo Tehna, pik Maribor, vsega tega se še spomnimo. Vsi so dejansko pripomogli k temu, da ste lahko naredili folkart. To pa je potem kaj, zapisnik, to pa je že drugi mednarodni festival e, folklore. To, kar imate pred sabo, je eno poročilo o prvem folklornem ja. festivalu, original, drugo pa je, mislim, da predračun nekam tem stilom. Ne. Uh -huh. A predračun? Zaz, za drugega, predračun ja. in... Aha, imamo. Torej, bi bilo število udeležencev festivala leta 1990, šest tujih skupin, krat 35 člano, dve jugoslovanski grupi, krat 45 člano, dve slovenski grupi, krat 35 člano, pet glasbenikov iz bližnje okolice. Skupaj torej 375 ljudi. E, ja, se pravi, ta leprečun je bil narejen, oziroma ta leplan je bil mm -hmm. narejen na osnovi prvega folklorda, jaz oziroma prvega. Folklornega festivala, da se popravim, e, recimo, en kratki povzetek, ki sem se nudil tukaj na ta zbirka, da je bilo na prvem festivalu natančno 406 odeležencev, to mislim, vse plesalce, plesalke in glasbenike. Uh -huh. Kar pa je zanimivo, da nas je sodelovalo točno 64 članov takratnega Kuda, študent in čist vsi so. Pripravili za delo. Pripravili za delo in to brezplačno. Seveda, nekateri Absolutno, so. Ja. Nekateri so, vem, da so si vzeli celo dopuste v svojih službah, da so lahko sodelovali pri izvedbi tega festivala. Kaj pa ljudje, ki so prišli to pogledati? Je bilo že prvo leto ogromno, ali so pa potrebovali skozi leta čas, da so se navadili, da so ga vzeli za svojega. Mislim, da so ga vzeli dokaj hitro za svojega. E, Jaz se spomnim, en dan smo imeli dež, če se ne motim. En dan prej. En dan prej je bil dež, tako da je bil neka slaba napoved, ampak <laughs> po teh podatkih, ki jih imamo nekje zapisani, vemo, da je žena... Na prvi dan, mislim, da se je nabralo preko 4000 ljudi, če se ne motim. Ravno tukaj prizorišču. berem, ja, se opravičujem, ker motim, ampak ravno imam obisk festivala. Glede na to, da je bil takšen festival prvič v Mariboru, smo bili malce skeptični, kar se tiče obiska. Ja. Vendar so nas prebivalci našega mesta na naše veliko veselje demantirali. Dokazali so, da si želijo takšnih prireditev in potem piše. <coughs> 5000 obiskovalcev 5, na Vojaškem trgu, 2000 na Trgu Svobode in preko 2000 ljudi, ki si je ogledalo sobotno povorko na Lendu. To so precej velike številke za tisti čas, ne? pa nekaj novega je bilo. Tako, tako. Zelo zanimivo in pohvalno. Takrat seveda ni bilo gostinskih štandov in podobnih stvari, tudi mi smo o tem takrat razmišljali. Vem, da tisto leto, dve, ta prva dve leti, smo računali, da bodo ti gasinci, eh, gostinci lahko temu. Uh, pripomogli ali kakorkoli pomagali, da bodo bo tudi gosti zadovoljni, vendar smo se malo ušteli, takrat gosti inci preprosto niso bili na to pripravljeni. Niso, niso mogli. Vse se je se segrelo, nič. No, ampak ena druga stvar je pomembna. Uh, na tej prvi otvoritvi je bil tudi takratni predsednik CIOF, pa gospod Kursarje. Ki je bil takrat predsednik tega in je prišel kot nek svetovalec, in smo z njim celo pred tem folkartom šli programsko nekaj stvari skozi. Tematika za folkart je bila, predvsem, ljudska, ljudsko izročila in uh -huh. besedila. Zato nam je takrat napisal gospod Francesc Ostnarič, ki je tudi pisal knjigo o, o teh ljudskih eh, likih tu na Štajerskem. Vsa vsebina je šla skozi to takrat. Kar je pa še najbolj zanimivo, no, če še o tem prvem povemo. Vravnostniki. So bili najbolj hvaležni. Najbolj hvaležniravnostniki na, na tem trgu so bili Romi. A res. In najbolj zanesljivi in zelo odgovorni. In so nam res varovali odr in vse ostalo. Zanimivo. Ja, ga je bilo treba varovati na koncu, predvsem, da ste vi to kot predsednik Kuda morali narediti, vse zapisnik e, ja, in to. Ja. Ne, tukaj piše, vse prireditve je po ne uradnih ocenah videl v teh dneh. Preko 25.000 ljudi. Tako da je moralo biti poskrbljeno tudi za to. Za ja, tiste, da smo to, da če ni bilo takih zakonodaj, kot je zdaj, zraven. S ceno pa obr, je že bilo potrebno. Če bi samo še en stavek. Ja, izvoliš. Torej, prva taka velika, pridihna, poperi Novi Lenta, Masovna, kjer je pišalo ne vem koliko tisoč ljudi, je bil, je bil splavarski krst in to je bilo pred nami. Ne? Tako da so delno ljudje že bili navadni, da prihajajo na Lendke. To je bilo novo, to je bila nova lokacija. So prej niso hodili na Lendke, le da je bil še v tistem stanju. Torej, ljudje so bili že navadni. Nekatere poletne preditve so se že tudi pred tem festivalom začeli. Tako da neka tradicija obiskovanja Lenda je že bila v tistih prvih fazah. Vlako ste integrirali lepo to zraven, zapakirali in danes je Folkart ne pogrešljivi del pravzaprav samega festivala. Da je bil na vojaškem trgu, je bilo to takrat tudi dogovorjeno z takratnim predsednikom mesta. Mališič, mestna, ne? ne mališič, kajte je bil črt mesarja. Je tudi preko njega šlo, preko turistične zile? Torej, oblasti je imela posluh, to da, je bilo nekaj. Uh, to, kar sem želela vprašati, je bilo dejansko, zelo mislim tudi na ognjemet, na vse te prostranske prireditve. Ne? Takrat, če verjetno v teh razsežnostih niste razmišljali, ne? ni bilo zahteve. Uh, ni bilo to... zahteve, mi pa smo takrat v bistvu vsi ognjemet zmislili. Prav, imam prav spominjak, ker je takrat en naš predstavljalec, uh -huh. mališ Čuka, Igor Horvat. Pa ne vem, če njima z rajem pomaga opivke. V, v bistvu sta dva prešvercala za z, 400 avstrijskih šilinga v takratnih eh, odberte rakete in sta si nadela en ognjemet na drugi strani, Drave v bistvu, tam, tudi, je bil tam tudi zadnje leta, ko smo na vajni in to je bil v bistvu, prvi ognjemet za zaključek eh, folkarta v vrednosti 400 km/h. Kaj? Ja, takrat se je to ni dala, da vidne, prediko tam, kjer so maro. Hm, to je drugače, zašvertala. Kako si videl drugače? <laughs> Ja, pif, ali kako bi zdaj temu rekli. Ampak to so časi, ko ni šlo dejansko. Ni šlo, to dobiček pri ne. nas v mestu ni bilo, verjetno. Mene, jaz sem v teh letih bila, kaj je bilo, to 89, 6 oh, let stara, jaz se tega nič ne spomnim. Imam pa folkar, vedno se ga zelo razveselim in podobno. Imate še kakšne zanimive podatke vezane na, ne vem, prvi mednarodni folklorni festival ali pa drugi? Kakšne cene U, ne, so ljudje takrat že lahko tudi kaj popili, pojedli, tako da danes se to spremlja naš festival? Teži, takrat ni bilo, zdaj, če govorimo o prvih treh, štirih, petih festivalih, predvsem, ki so bili še kot mednarodni festivali. Takrat, seveda, tega gostinjskega sporta še ni bilo, ne, razen tisto vodo in kaj takega, kar so pač mogli na stopenji imeti. Ne, prvi je bil na bojaškem blendu, mislim na bojaškem terenu, drugi je bil zaradi problemov z dežjem. Predstavljen že na ledeno, ledeno dvorano, na tabor. Takrat ta ledena dvorana še ni bila obzidana, je bila je samo streha. To je bila ena od boljših rešitev. Slaba pa je zato, ker pa sredi naovni breg Drave niso išli, teda torej smo z vojsko malo polnili publiko. Uh -huh. Tretji je bil pa na Rodoškem trgu že, lokacija je bila fantastična. No, ampak ta, tega pa je že bolj prikindla situacija takrat. Kakšna je situacija, uh, vojna, oblast? Zgodila je nas tada in je začela pri nas vojna. Uh -huh. Smo morali poveseliti. Uh, uh, to so bile napete zgodbe, ki so jih nastopili čez Mižje, Žehom, čez zdravo. V drugi diaški dom, uh, treh zjutraj smo mogli, skupine, po moji, po prstih, peljati. Uh, Obrobu mesta na vlak. Povedati, tudi države, ki niti slučajno ne bi dobile vizo za bivši Zahod, je bilo to vse urejeno, tudi zahodno-reč Makdalen in Tovornik. Takrat smo to lahko naredili, ker smo mogli pač omakniti skupine. To so takšne bolj uh, hude spekulacije. Predvladni je bila, samo trajalo, odvrite, pa v Unijo, en koncert, pa, pa smo mogli uh -huh. prekiniti. Kaj pa kakšne bolj vesele, zabavne zgodbe, zdaj si nam eno takšno povedal. Žal, tudi to je bilo eh, takrat, ne? to ste vse morali pretrpeti vi. Ja, sej, če v te napetosti govorimo uh -huh. o veseli zgodbi, smo imeli skupino iz, iz Litve, iz Latvije, ne, ne, da iz Bolgarije, vse ne vemo, odkjer so imeli. Tak non-stop, tako napeta situacija. Tako da njim to ni bilo nič In posebnega. Ali smo veselo trgovali tam, ko je vojnašnice pa prodali svoje zemlje, pa nič se ne dešava, pa, se pa to ni nič, pa letali, to pa ni bilo tisto normalno, ne, pri nas pa vsega ni bilo takrat. Ja, zanimivo. Ta folklorni festival. Eh, so ga slišali tudi v drugih deželah. Kako ste skrbeli takrat za promocijo, za vse te stike? Samo tako, da je vaša akademska folklorna skupina, študent, potovala in navezovala stike ali tudi kako drugače? Ja, na ta način so od drugih nekih kanalov, takšnih za obveščevanje. Uh -huh. Tako je, ni, ni bilo. Internet še ni bilo. Internet je in tega ni bilo, tako da smo več ali manj z izmenjavali. Mom rekli, da se srečanje na teh festivalih, z nekakšno izmenjavo, kakšnih video kaset, včasih, no in tako naprej. To je bilo, bilo ena izmed. No, pa precej je tu posredoval tudi dr. Buda Rahner, da je bil takrat pač delegat COVID-19 in takrat so se pač ti, te konference, ki se še zdaj dogajajo, bile namenjene temu, da se zagotove festivali, nekako nagovarjajo, skupine, da bi naj šlo, da bi naj prišli. Zelo zanimivo je bilo, da Še dosti let po osamosvojitvi, najbližje države, Italija, pa tudi tu blizu, sploh niso upali, da k nam pridijo, ko je tu že bilo par let mirno. Takrat so še vedno, mislim, smo bili mi še vedno v vojnem stanju. Taka, Tako je zanimivo zgodbe. Dobro, kdaj pa je Falkart potem postal, če dalje iz leta v leto, vedno več dni, vedno bolj zahteven, vedno več skupin? Kdaj se je potem ta osnovni kalup, na katerem se zdaj že zadnja leta gradine, kdaj se je pa to začelo postavljati, kdaj je Falkart začel postajati takšen, kot ga vidimo letos, pač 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 predlani? V razsežnosti, zdaj govorim. Ne? V tistem torej letu zatem. Je to prišlo na Dravo. Pravi, takrat je prvič bil festival že v Zalivu, pri Vodnem stolpu. To je leta 4-4. Ja. Uh, takrat je prišla ideja tudi za celostno podobo. Uhum. Takrat je bila ena, takrat je že tudi Rukavina bil na Rojtu, oziroma je bil že v eni instituciji, ki je bila močna in dobro organizirana. In takrat je tudi Dogo. Kot prvi predsednik tega festivala, direktor, če hočete, zelo tudi v glavni vajeti v svoje roke. Ta, od takrat naprej je bilo kar. Kaj pa ste kudovci takrat vse še počeli? Zdaj verjamem, da se niste celo leto pripravljali samo na Mednarodni folklorni festival, ste bili tudi drugače še dejavni. Jo, vsekakor. Je, ja, vsekakor. Kot je imel takrat tisti obdobje, mislim, da je bil kut na enem izmed svojih vrhunc, ali se jih je imel več, ampak takrat je bil zelo dober. Kvaliteten akademski pevski zbor, plesna skupina Magrád, takrat, če se ne motim, se je imenovala. Pelezališče je zelo močno, takrat je Emrežijč tudi bil v tem času na medališču, pa tisto predstavo Stoli in tako naprej. In seveda, vsaka od teh sekcij se je odvraževala teh svojih festivalov, srečan, pevci svoje, gledališniki svoje, uh -huh. skupina za izrazni ples teh svojih srečan. Vsak... Športni ples je bil tudi močen. Športni tako, ples je bil tudi močen, tako da ja, jaj, se je dogajalo, sve, da je bilo čisto normalno, tako vsako leto. Ne, ta je bil samo en dodatek uh -huh. temu, recimo, da poskušamo pač nekaj narediti ob naši obletnici in postiti malo bolj od neki dogodek. Recimo. In super, da ste ga lahko. Zgleda, da se je, da je. <laughs> ja. Da je nastalo ne nekaj iz tega. Ne? Ja, nekaj velike, ker uh, vsako leto, ko dobimo od organizatorjev festivala LENT pregled, koliko tujih medijev je o čem poročalo, je dejansko festival LENT, ali pa tudi FOLKAR, če hočemo, ne, da malo bolj izluščimo, dejansko že v svetu priznan in, in priljubljen. Zelo dobro, radi pridejo ljudje. No, en stavek, včasem pozabil, pa je zdaj hroznil pravi čas, da ga povem, uh, ko smo razmišljali o tem. Uh -huh. Smo vse te generacije, na čelu, z, z generacijo, zraven, če hoče, da se jim reče, narodno-domska generacija. Pravzaprav bi zelo bili pozorni na to, kaj se tam dogaja na festivalih dobrega, pa kaj slabega, predvsem, kaj se slabega. Dogaja. In ko smo prvič rekli, da je to narediti, uh -huh. smo rekli, ali bo boljše, ali pa ne bomo delali. In bilo je vedno boljše. Ne? In tudi ekipa na koncu koncev je. Jedro ekipe Folk Arta in vse, ki so se skupali okrog, so pravzaprav bili višji člani kuda študenti, to so še današnje. Meni je o vseh teh zgodbah, ki zdaj, mi dva, saj iz tedna v teden, že oh in oh, da jih zaoprejmo, uh, govoriva, oziroma nam iz prve roke, veste, sogovorniki. Meni je zelo žal, da se morate vse to neprofesionalno s tem ukvarjati, da nimate priložnosti profesionalno se s tem ukvarjati. Ne? Vse amatersko. Zakaj to govorim, ker tudi tukaj sem videla vašem poročilo, uh, da piše, da so to delali ljudje uh, uh, iz svojega prostega časa, dejansko nič nobenega plačila za nič, pa zaslužili bi si ga. Ne? Glede, kaj ste, ste uspeli narediti. Prej so bili drugi časi. Ampak <laughs> ja, danes spet rečemo, no, da so bili drugi ne, časi. Ne. Ob ustanovitvi narodnega doma in ob uh, začetku festivalov te stvari več niso bile amaterske. So uh -huh. se glavno televizijsko delali profesionalno. No, mogoče lahko tudi povabimo Alenčico našo. Ne? Ona, ki je vsi poznata, je Lenka Klemenčič. Ona tudi a, skrbi za prihod takšnih eksotičnih skupin a, na folkar, tako da mogoče tudi njo. Tudi ona ima verjetno veliko zanimivih zgodb. Ampak ljudje, ki jih boste videli skozi žive in ki se srečali na ulici, poleg meni dobivajo tudi obraze. Ne? Sploh mi, malo mlajša generacija. Ne? Jaz, jaz ne vem, da se je to vse tako razvijalo. Znam povedati nekje od leta 95 naprej, kaj vse sem spri. Spremljala in videla. Malo kdo uh, od mladih pozna razvoj tega, kar je. Večina teh te stvari počne, res je, da je nekaj človekov, hudoka. Naš osnovno delo je v ozadju, torej iz ozadja nastane tisto, kar je v spredju. Ne? Je logično, da se priroda. Jaz sem tudi umazala, da ne bo, ne? Ne, ne to je to tako, da je vse nadaljevanje. Pri vseh pridihih vidimo. Zdaj bom rekel dve osebnosti, pa še kakšnega, no, vse ostalo kar pa za 20. Lend, servisira nekaj tisoč ljudi. Res je, ne. veliko stroja, ki ga nikoli dejansko, ali pa zelo poredko lahko vidimo. No, super, evo, meni zelo veseli, da sem tudi vas uspela spoznati in da smo malo to... poklepetali za gledalce, gledalke. Smo še kaj o tem obdobju, začetku današnjega fold karta, uh, pozabili povedati, želite to še kaj mogoče deliti z nami, smo kakšno tako pomembno anegdoto <laughs> uh, izpustili. Lahko povem, da smo si mi dva zamislila matrico županja kot uh, glavno šefico, ne, kar je že. Od prvega folklornega festivala vodi Irena Tole preditev. No, to pa lahko rečemo. Mm -hmm. Gospa Irena Polak-Fišτρα, veste? Tako, mi ja. smo to pometovali, kdo je bil primern. In vem, da smo nekako prišla do jednega imena, vem, kako smo obiskali. Takrat si spomnim no. teh dogodkov. Ona je delala na Radiu Student. Mm -hmm. In je bila že tudi na tistem jugoslovanskem festivalu, zraven kot napovedovalka, izključen samo kot napovedovalka. Ne? Tudi z nami je bila kot novinarka enkrat na enem turnirju v Romuniji. Uhum. In te vezi so se pač na ta način. Sveda smo takrat iskali takšne, ki znajo čital, pa ki znajo lepo reči, to nismo ravno bili mi. Tako, Sveda pa je pač ostala zraven. Ne. In danes jo lahko, in tudi letos jo boste lahko videli na uh, velikem odru festivala, ali to je skoro polkarta, uh, vedno je v kostumih, vedno je drugače urejena, vedno izstopa in ja, odlično opravlja svojo nalogo. To je tudi treba povedati. Brez nje tudi polkarta ne bi več bil takšen kot je. Ne? Ona je neke vrste, <laughs> kar bi ti motili. Dekorativni simbol. <laughs> dekorativni simbol, vem, kaj želiš povedati. Atraktivna vse. maskota, da no, bi <laughs> ja, se rekal. Definitivno. Ja. Uh, je kakšna vaša vloga tudi zdaj, ko se pripravlja ta 50-letnica, ki jo sodelujete uh, zraven? Ne, ne, sicer me fanti pokličejo z takrat, da z kakršen svetom materialom uh -huh. sodelujem, drugače aktivno pa ne. Boste pa definitivno prisotni in pogledali. Primeru. Vsakem primeru. No, evo, to je lahko tudi vam istočnica ali pa povabilo. Zdaj pa kar te že so vas, ja. Ne? घर Bodo kmalo na spletu in v medijih objavljene. Ok, torej dajte res biti pozorni na to, ker kljub temu, da velika tvorana SNGA je velika, ima izredno to ime, hitro bodo karte pošle. In jaz vem, da vam vsak dan, oziroma vsak teden težim s tem, ampak na koncu ne jo kaže, če boste kaj zamudili, ker gre za res velik jubilej. Vsi se pripravljate na to in jaz verjamem, da bo program čudovit. In jaz upam, da nam boš malo tudi že lahko kaj več povedal o vas, ja ne pa samo neke drobtinice iz ponedeljka v ponedeljek metal. Naslednje snemanje. Naslednje snemanje. Oh, no, super. To, to Hvala lepa obema danes, vas je čez teden, niste spet srečava, sicer pa še enkrat kapodol, zato da lahko danes imamo fulkard. Hvala lepa. Aram. Ja, evo, dragi gledalci, dragi gledalke, tako je to, treba se boriti, pa kaj uspe. Kratek odmor, kratek dokumentarni film in potem, kot že veste, slovo.